V Laškem smo pospremili izjemno zanimiv vodni tabor za mlade parašportnike in njihove družine, ki ga je organizirala in izvedla ter sofinancirala Zveza za šport invalidov Slovenije Paraolimpijski komite. Dogodek se je v Laškem končal ravno na dan, ko smo obeležili 365 dni do začetka 16. paraolimpijskih iger, ki bodo prihodnje leto v Tokiju. Osnova mora biti veselje. Ne? Osnova mora biti otrok, njegove želje, njegove potrebe. Na nas je pa, da to omogočimo. Do zdaj smo še vsakemu najdli pot, o kateri smo že govorili, in tudi omogočili, razen tam, kjer so mogoče na začetku dragi rekviziti, monoski, vse, vendar tudi tam smo najdli rešitev preko raznih akcij, da se je to omogočilo. In pravzaprav ni lepšega, kot ti otroci zadovoljno se potem ukvarjajo za telesno dejavnostjo. Poudaril sem tudi to, da ne želim govoriti samo o vrhunskem športu, o tekmovalnem športu, ampak o gibanju. Gibanju invalidov, to je tisto, kar bi moral vsak imeti, zato ker tako kot so v športu pozitivni učinki gibanja, tako so tudi v športu invalidov pozitivni učinki gibanja. In to moramo tako omogočiti. Moramo se zavedati, da je to prvi kemp in da prvi kemp bo naredil nekako, upajmo, da pozitivno luč na te udeležence in da bodo ti udeleženci prvega kempa lahko ambasadori, se pravi za nadaljno vključevanje drugih družin, drugih mladih v šport, in to je naše poslanstvo, bistvo projekta. Eden od prvih slajdov je bil ravno ta, ki pravi o tem, da so vsi športi praktično, s katerimi se ukvarjajo tudi neinvalidi, lahko prilagojeni invalidom in da pravzaprav praktično noben od športov ni da se ne bi dalo najti individualnega pristopa, da bi se ukvarjali za športom. To je zelo pomembno, da vemo. Treba je najti potem samo pot. Tako da je zelo pomembno, da najprej pride do odločitve zlasti staršev, da se otroci ukvarjajo z športom. Potem smo pa zmeri najdli to pot, da smo najdli bodi si prilagoditev za določeni šport, ki je seveda na željo otrok, ki se ukvarjajo s športom, smo najdli način, da so se s tem športom ukvarjali. Kar 14 mladih, 8 družin, skupaj kar 34, se jih je odzvalo vabilu in se pridružilo primernemu kampu, ki v praksi izvršuje zaveze, katere so bile dane v programu Postani športnik. Družno sta ga razvila Zveza za šport invalidov Slovenije, Paraolimpijski komite ter Lidl Slovenija. S ciljem mladim zagotoviti vzpostavitev dolgoročnega sistema in pogojev za vključevanje v športne aktivnosti. Mi smo tudi zelo zadovoljni, da je v bistvu zvalo tok družin. Mi to počnemo s najboljšim namenom, se pravi, da invalide vključujemo v šport, to je naše poslanstvo in s prvim taborom tudi to nekako naredimo kljukico, da poskušamo vključiti čim več mladih, kar je tudi skozi projekt, program Postani športnik, naš cilj. Seveda na vseh nivojev ne forsiramo samo vrhunski šport, ampak šport za vse. Tokratni tabor v Laškem je upravičil pričakovanja in dosegel svoj namen. Prisotni so maksimalno uživali na vsakem koraku, potem ko so z navdušenjem spremljali predavanja ter se jasno še z večjim navdušenjem preizkusili v različnih športnih panogah. To je naša želja, da se v bistvu vključujejo, seveda nivo športa invalidov je resnično visok, potrebna so leta za to, da se doseže nek nivo, ampak da mladi začnejo zgodaj, je to prava pot za razvoj vrhunskosti in seveda tudi ambasadorstva športa. Mladi so se preizkusili v namiznem tenisu, košarki na vozičkih, paraatletiki, boči, paraplavanju, parakolesarstvu. Za demonstracijo leteh so poskrbeli za to usposobljeni kadri in treneri, ki so vsak šport do potankosti predstavili ter ga po svojih najboljših močeh približali vsem prisotnim. Sam sem navdušen in sem tudi vesel, da me je Zveza za šport invalidov v Sloveniji Paraolimpijski komite povabila na ta vikend. Zelo sem bil vesel, da sem videl vse te mlade nadebudne športnike, ker moram reči, da sam se več ali manj ukvarjam z članskimi igralci, ki so že uveljavljeni v košarki na vozičkih, in je bilo prav lepo videti mlade nadebudne športnike in srčno upam, da se nam bo v nekem doglednem roku kdo od teh mladih pridružil.
Za vsakogar se je na kampu nekaj dobesedno našlo. Eni so se našli v namiznem tenisu, drugi v plavanju. Predvsem pa so vsi še enkrat več dobili potrdilo, da so jim kljub invalidnosti vrata v svet športa še naprej na stežaj odprta. Že samim gibanjem je narejen velik korak naprej. Dejstvo je, da v Sloveniji nam precej primanjkuje mladih športnikov invalidov. Sicer smo v zadnjem letu ali dveh pri košarki na vozikih uspeli narediti nek napredek, ampak v neku pravih, res mladih igralcev, ki so še v najstniški dobi in ki se razvijajo in potem pri cirka 18-20 letih že aktivno igrajo košarko, pa ni. Naši najmlajši igralci, ki igrajo z nami v članski reprezentanci, so stari okrog 25 let, sam pa si želim, da bi to dobo znižali in bi že fantje pri 18 letih lahko igrali z nami. Starši so v Laškem iskali informacije, kako mlade vključiti v šport. No, skozi ta tabor so dobili več kot odlične smernice in po njihovih besedah so jih nekateri kaj kmalu tudi našli. Veseli me, da so lahko prisostovali temu dogodku. To je pozitivno, ko z vidika parakolesarske zveze kot Paralimpijske komiteje Slovenije. Veseli me tudi, da je bil izkazan interes glede tega, tako da upam, da si bodo sposodili čim več koles in da se bo to širilo naprej. No. Mladi so se na kampu pomerili tudi v posebnem paraolimpijskem kvizu, piko na i pa postavili štafetnimi igrami. Za konec so vsi udeleženci dobili spominska priznanja, najboljše tri ekipe pa še kolajne. Plavanje je eden izmed športov, ki vsem osebam z invalidnostjo olajša samo premikanje. Zaradi tega, ker ni tako takega vpliva same gravitacije, voda posledično že sama vpliva tako, da tvoje telo v bistvu drži na vodni površini, zaradi tega je samo gibanje v bistvu nekoliko olajšano. In v bistvu to je bistvo, da smo želeli predstaviti, da dejansko lahko gibajo tudi mogoče določene končine, ki jih na kopnem ne morejo premikati, gotovijo, da v vodi pa lahko nekako aktivirajo in jim v bistvu omogočajo samo premikanje po vodi. Zdaj, kako plavanje poteka, je v bistvu na začetku se testira njihovo stanje. Gleda se samo tudi plovnost, sam položaj telesa v vodi, kjer je v bistvu pomembno tudi, kako jih sama propulzija. Propulzivna sila je sila, ki se proizvaja, ko se telo v bistvu pomika po vodi naprej. In kaj mi želimo s tem doseči, je, da želimo preveriti, kako se njegovo telo premika, ali tone, masa, ali ima plovnost, nima plovnosti in tukaj potem delamo prilagoditve. Same prilagoditve lahko delamo s samimi pripomočki, kot so črv, deska, lopatke, plavutke, razni plovci. Nekateri plovci so bili taki, da jih lahko zapnemo med noge oziroma jim dvignemo njihov položaj stopal in gležnov, da jih v bistvu same noge, ki so velik dejavnik, pri veliko osebah začnejo same noge ton, da jim to v bistvu drži na vzgor in da jim samo gibanje močno olajša. To so tiste stvari, ki smo jim želeli pokazati, krati pa je prva stvar pa je to, da lahko v bistvu se giba v vodi v bistvu lažje kot na kopnem in je eden izmed bolj primernih športov za osebe z invalidnostjo in z raznimi poškodbami. No, prav vsi pa smo v prvem taboru za mlade parašportnike in njihove družine maksimalno uživali. Spomini bodo ostali zavedno.